Tantum verde lajša bolečino in oteklino pri vnetju v ustni votlini in žrelu. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Onitek zdravilni lak za zdravljenje zmernih do blagih glivičnih okužb nohtov. Brez piljenja, brez odstranjevanja laka. Onitek. Resne težave imajo lahko tudi enostavno rešitev. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom. En lep dober dan vsem skupaj. Spoštovane prejemnice in prejemniki odlikovanj Republike Slovenije in vaši svojci, spoštovani visoki gostje, gospe in gospodje, spoštovani predsednik Državnega sveta, spoštovani minister. 1. decembra sem podpisala ukaze o podelitvah 22 odlikovanj Republike Slovenije zaslužnim posameznicam in posameznikom, organizacijam, skupinam, ustanovam. Danes so med nami in mi jim izkazujemo čast in hvaležnost, da so s svojim delovanjem in pomembnimi dosežki zaznamovali našo družbo ter pustili neizbrisen pečat v življenju Slovenk in Slovencev, državljank in državljanov, prebivalk in prebivalcev Republike Slovenije, torej doma in širše. Spoštovane prejemnice odlikovanj, spoštovani prejemniki odlikovanj. Vaše življenjsko delo je izstopajoče. Zaznamovalo je različna področja družbenega življenja, od političnega, varnostnega, znanstvenega, zdravstvenega, izobraževalnega, športnega in kulturnega, do področja manjšin in se tako ali drugače dotaknilo tudi življenja vsakega izmed nas. Ko ste predano, vztrajno izpolnjevali svoje poslanstvo, ste sooblikovali našo narodno identiteto, blaginjo in ugled naše skupnosti in države v svetu. S podelitvijo odlikovanj se vam Republika Slovenija in njeni ljudje iskreno zahvaljujemo za vašo pomembno, prepoznavno in spoštovano vlogo pri napredku in dobrobiti naše države in družbe. Cicero je zapisal, da je življenje mrtvih v spominu živih. Zato se bomo na današnji slovesnosti poklonili tudi rojakoma, ki ju žal ni več med nami, vendar njuna zapuščina ostaja trajno vtkana v obstoj naše države in narodno zavest. Miran Potrč in Borut Novak bosta posmrtno prejela državni odlikovanji za dejanja posebnega pomena za našo državo. Hvaležna sem, da so med nami njuni svojci, ki jih spoštljivo pozdravljam. Spoštovane prejemnice in prejemniki odlikovanj. Vsak od vas je na svojem področju delovanja pustil in še pušča trajne sledi. Poosebljate vrednote, ki žlahtnijo družbo in ljudi navdihujejo z zgledom, odgovornost, trajnost in vztrajnost, solidarnost, strokovnost, osebna in poklicna odličnost, nesebično deljenje znanja, pomoč sočloveku, predanost skupnosti in spoštovanje domovine. Z vsem, kar ste doslej storili in dosegli, ste vzor vsem nam, še zlasti mladim. Iskreno si želim, da bi vaše delo in ravnanje družba sprejemala kot spodbuden poziv k osebni odličnosti in odličnosti celotne skupnosti, hkrati pa tudi k refleksiji in potrebnim spremembam, s katerimi bi to dosegli. Odlikovanja zato niso zgolj priznanje za vaše izjemne dosežke. So tudi spodbuda k nadaljnjemu predanemu delu in povabilo drugim, da sledijo vašemu zgledu odličnosti. Gospe in gospodje, čast, ki pripada prejemnicam in prejemnikom odlikovanj, ni podeljena, ampak je prigarana in prislužena. Kali se skozi delovanje, integriteto in poštenost posameznika, ki ga družba prepoznava kot izjemnega. Izkazana čast pomeni zavezanost vrednotam, ki jih oseba, skupina ali organizacija zagovarja
in odraža etično ravnanje ter spoštovanje do sebe in drugih. To nedvomno velja tudi za prejemnice in prejemnike, ki bodo v nadaljevanju prejeli državna odlikovanja. Delo in uspeh sta tesno povezana pojma. Uspeh ni le v tem, kar dosežemo, ampak tudi in predvsem v tem, kako to dosežemo. Predvsem etika je tista, ki nam odgovarja na vprašanja, kaj je dobro, kaj je slabo, kakšno ravnanje je pravilno. Delo, ki ga opravljamo z veseljem in predanostjo, nas vodi do izpolnjujočega uspeha, ki ni le v materialnih dosežkih, ampak tudi v zadovoljstvu in sreči sebe in drugih. Smo tisto, kar delamo. Če v mislih, besedah in ravnanjih vidimo ljudi in svet okoli sebe, se naša ravnanja zrcalijo v drugih ljudeh. Odličnost potem takem ni dejanje, ampak navada, je učil Aristotel. Pot do odličnosti pa seveda ni lahka. Najbolj se odraža v odnosu do sočloveka, družbe, narave, umetnosti, znanosti in kulture. Zaznamujejo glas, ki ga posameznik uporabi v občo družbeno korist, ne le zase. Skriva se v vztrajnosti in strasti do tega, kar počnemo. To me spomni na doktorja Janeza Gabrijelčiča, ustanovitelja Rastoče knjige in tudi prejemnika odlikovanja Republike Slovenije, ki odličnost doživlja kot univerzalno vrednoto, ki mora biti prisotna kot hrepenenje v naši podzavesti in kot cilj v naši zavesti. Odličnost ni darilo, temveč spretnost, ki zahteva prakso. Gospe in gospodje, naj zaključim z besedami Bertolda Brehta, ki pravi: ne trudite se, da boste samo vi dobri, ampak da bo tudi svet, ki ga puščate za sabo, postal dober. Za vse, ki ste danes prišli na oder po svoje ki boste, niste še, prišli na oder po svoje zasluženo priznanje države, te besede sijejo izpisane zlatimi črkami. In res se vam iz srca zahvaljujem za vse, kar ste dobrega dosegli v družbi. In kot sem dejala, si iskreno želim, da bi bila to spodbuda za soustvarjanje še boljše, bolj povezane skupnosti, v kateri odgovornost, solidarnost, strokovnost, kultura, umetnost, šport in človečnost ostajajo temeljni stebri našega skupnega življenja. Spoštovane prejemnice in prejemniki, naj se vam v svojem osebnem imenu in v imenu vseh, ki prebivamo v Republiki Sloveniji in izven meja, zahvalim od srca za čisto vse, za vsako malenkost, ki vas je vodila do te vaše odličnosti. In prosim vas, delajte tako dobro in zavzeto še naprej, bodite vzor drugim, bodite vzor mnogim, bodite predvsem vzor mladim. In naj izkoristim še to priložnost, da vsem vam voščim vesel in miren Božič in en lep in poskočen skok v leto 2024. In prepričana sem, da ga ni tukaj med nami, ki si v letu 2024 ne bi želel predvsem miru. Hvala lepa in srečno. Tantum verde lajša bolečino in oteklino pri vnetju v ustni votlini in žrelu. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Onitek zdravilni lak za zdravljenje zmernih do blagih glivičnih okužb nohtov. Brez piljenja, brez odstranjevanja laka. Onitek. Resne težave imajo lahko tudi enostavno rešitev. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom. Zahvaljujem se gospe predsednici Republike za podelitev tega odlikovanja mojemu žal pokojnemu možu Miranu Potrču. Vesela bi bila, če bi danes iz njenih rok lahko to odlikovanje prejel osebno. Vendar žal to ni mogoče, zato pa vseeno obstaja zadoščenje, da se bo posthumno pridružil vsem tistim,
ki so za svoja odlična dejanja takšna odlikovanja že prejeli. Veseli me, da ste v mojem možu prepoznali človeka, ki se je zavzemal in v svojem političnem življenju tudi izvajal poštenje, potem dostojnost v komuniciranju, vedno pa je gojil kulturo dialoga. Tako da še enkrat iskrena hvala. Spoštovana gospa predsednica Republike Slovenije, v imenu vseh zaposlenih na ginekološki kliniki se zahvaljujem za odlikovanje, ki smo ga danes prejeli. Ginekološka klinika je skozi generacije v zadnjih stoletjih zgradila visoko strokovnost na vseh področjih ginekologije in porodništva in je kot taka danes vodilna ustanova tako v Republiki Sloveniji, prepoznana širše v regiji in tudi v sami Evropi. V svojih vrstah imamo strokovnjake različnih specializacij, kot so neonatologi, patologi, embriologi, veliko požrtvovalnih, srednjih in diplomiranih medicinskih sester ter babic, pridne bolničarje in kvalitetno administrativno osebje, ki skupaj zagotavljajo to vodilno vlogo. Ne glede na predanost stroki je bila in ostaja primarna naša skrb, varna in kakovostna obravnava bolnic, nosečnic, porodnic in novorojenčkov. To vsakodnevno predajamo mladim generacijam z obvezo, da nadaljujejo začrtane poti v stroki, poti, ki so nenazadnje prepoznane tudi v današnjem odlikovanju. Hvala lepa. Se slišimo? Nimamo časa danes za veliko besed, tako in tako pa so najpomembnejša dejanja, o katerih velika večina danes prisotnih ve veliko več, kot lahko sam povem. To je bil tudi oče, malo besed, veliko akcije. In mislim, da mu je takrat v tistih časih to tudi pripomoglo, da je s pravilno skupno usmerjenimi dejanji se danes znašel med izbranci in nam, naši družini, celotni družini, je v veliko čast in ponos, da je bil oče, da so bila njegova dejanja prepoznana in da je prejel to priznanje. Iskreno se zahvaljujem predsednici Republike Slovenije, iskreno se zahvaljujem tudi vsem, ki posmrtno so upozorili na ostanek očeta in pripomogli k temu, da se je potem, da smo danes tukaj. In pa tudi vsem tistim, na katere oče ne bi nikoli pozabil, ki so v tistih ključnih dejanjih pripomogli tako ali drugače, in ta imena je poznal samo on. Hvala. Spoštovana predsednica Republike, spoštovane prejemnice odlikovanj, spoštovani prejemniki odlikovanj, dame, gospodje. Danes prevzemam to odlikovanje kot direktor Slovenske obveščevalno-varnostne agencije z izjemnim ponosom in seveda veliko odgovornostjo. Za čast in priznanje se želim zahvaliti vsem svojim sodelavkam in sodelavcem v agenciji, ki so zaslužni za dosežke Sove na obveščevalnem in varnostnem področju v zadnjih 3 desetletjih. Ob tej današnji priložnosti želim še posebej poudariti, da sem v času službovanja v agenciji spoznal izjemne ljudi in da tudi zato ni nikakršnega dvoma, da se Republika Slovenija lahko zanese na Sovo. Nenazadnje to priča tudi naše mednarodno sodelovanje, še posebej pa sodelovanje med deležniki nacionalno-varnostnega sistema Republike Slovenije.
Hvala in seveda čestitke tudi vsem prejemnicam in prejemnikom odlikovanj. Najlepša hvala gospe predsednici za to priznanje. Moja zahvala gre tudi in najprej moji družini. Prenašali so dolga leta moje številne odsotnosti, tako podaljšano delo, velikokrat sem prišla domov šele zvečer, kot tudi odsotnosti na raznih sestankih in strokovnih prireditvah pravzaprav povsod po svetu. Zahvala gre seveda tudi Onkološkemu inštitutu Ljubljana, kjer sem preživela praktično vso delovno dobo in sem imela to čast, da sem spoznala še pokojno profesorico Ravniharjevo, ki je bila moja prva mentorica. Vesela sem, da je inštitut prisluhnil temu, da moramo razvijati tudi onkološko javno zdravje in da mi je omogočil, da sem lahko poleg registra raka počasi začela uvajati tudi presejalne programe. Tako se je po kar nekaj letih rodila Zora, postopno smo postavljali Doro, razvil se je tudi Svit, čeprav ima svoj sedež na Inštitutu za javno zdravje. Vesela sem, kar se mi zdi pomembno, je pa tudi to, da svojega dela ne bi mogla opraviti brez čudovite ekipe. In kar je tudi pomembno, uspelo mi je pritegniti mlade. Tako sem bila mentorica 5 sedanjim specialistkam javnega zdravja in tudi doktoricam znanosti, ki skrbijo, ena za register raka, docentka Urška Ivanuš za Zoro, ki je neverjetna in vem, da bo moje delo seveda nadaljevala in ga še nadgradila, pa potem pri Dori, pri genetiki in tudi pri programu Svit. Želim si, da bi res, mislim, da je to za nekoga, ki odhaja v pokoj, najpomembneje, da za seboj ne pusti pogorišča, ampak da ve in zaupa, da bo mladina to delo nadaljevala. Še enkrat se zahvaljujem gospe predsednici in čestitam vsem prejemnicam in prejemnikom vseh priznanj in nagrad. Hvala predsednici, hvala predlagatelju, seveda pa hvala najprej družini, prijateljem, sodelavcem, posebna hvala pa vsem tem 60 in več tisoč, predvsem prostovoljcem, pa tudi seveda poklicnim, ki operativno sodelujejo v tem sistemu, ki ga tvorimo skupaj, ki je inštitucija zaupanja vredna, kar kažejo tudi vse javnomnenjske raziskave. 3 leta je sedela sicer na drugem mestu pri zaupanju v inštitucije, letos je pa skočila tudi na prvo mesto, za kar sem zelo ponosen. In ta medalja, še enkrat hvala predsednici, je samo še jagoda na torti vseh tistih priznanj, ki jih ta inštitucija in jaz osebno prejemamo v zadnjem desetletju. Hvala lepa. Spoštovana gospa predsednica Republike Slovenije, iskrena hvala za to priznanje. Priznanje seveda in vsa zahvala gre tudi vsem dolgoletnim urednikom vseh teh 90 let in članom uredniških odborov, ki so s prizadevnim delom prispevali, da ta revija živi še naprej in prispeva k ozaveščanju širše javnosti o lepotah narave v njenem veličastju in s tem mogoče podaja en majhen kamenček v mozaik človečnosti posameznika, da postane dober človek in seveda k temu tudi prispeva k blagodejnosti te družbe. V teh časih, ki so bolj digitalno, virtualno naravnani, je seveda poslanstvo te revije še toliko bolj pomembno, ker nekako je oprijemljiva oblika vzdrževanja te naravoslovne misli in hkrati tudi lepega slovenskega, da rečem tudi znanstvenega jezika. Najlepša hvala še enkrat.
Spoštovana predsednica republike, spoštovane nagrajenke in nagrajenci, spoštovani vsi. V imenu predsednika Smučarske zveze Slovenije Enca Smrekarja in v imenu vseh članic in članov Smučarske zveze se vam najlepše zahvaljujemo za izkazano čast in priznanje. To priznanje je priznanje generacijam, vrhunskim, rekreativnim športnikom, športnim delavcem, klubom, društvom, trenerjem, prostovoljcem in vsem tistim, ki prispevajo k temu, da je slovenski šport na snegu in šport kot celota prepoznaven del slovenske družbe. Priznanje sprejemamo s častjo in odgovornostjo, da bomo k slovenskemu športu in družbi po svojih najboljših močeh prispevali še naprej. Srečno! Spoštovana predsednica republike, spoštovani nagrajenci, cenjeni gostje. V prvi številki popotnika so reviji Na pot zapisali tudi željo, da bi popotnik bistrega duha in čvrstega zdravja le dolgo, dolgo popotoval. In to popotovanje danes nadaljuje sodobna pedagogika, ki je osnovno poslanstvo vse skozi ohranjala in ga tudi nadgrajevala. Ko danes, izjemno ponosna, v rokah držim red za zasluge, bi svojo prvo besedo zahvale rada namenila vam, drage urednice, dragi uredniki, ter članice in člani uredniškega odbora. Prejeto odlikovanje je sad vašega dela in predanosti pedagoški stroki ter visokim akademskim etičnim standardom, ki ste jim vse skozi sledili in jih pričakovali tudi od avtorjev. To je revijo poneslo med najuglednejše in najvplivnejše pedagoške revije pri nas. Spoštovana predsednica, v imenu številnih generacij pedagogov, učiteljev, raziskovalcev, ki so revijo soustvarjali in v svojem imenu, se vam iskreno zahvaljujem, da ste z državnim odlikovanjem reviji priznali tudi nacionalni pomen. Slednjega si raziskovanje vzgoje in izobraževanja nedvomno zasluži, a v svoji pedagoški skromnosti to premalokrat povemo na glas. Hvala lepa. Sehr geehrte Frau Präsidentin, sehr geehrte Festgäste, ich empfinde ganz stark ein Gefühl der Dankbarkeit, dass ich heute diese Zeichen der Anerkennung und Ehre durch die höchste Repräsentantin der Republik Slowenien entgegennehmen darf. Gleichzeitig empfinde ich ein Gefühl der Genugtuung, dass nach so vielen Jahren, immerhin über 40 Jahre, unser Bemühen um eine friedliche Kultur des Zusammenlebens und der interkulturellen Verständigung nun auch in Kärnten im Schulbereich Früchte getragen hat. Vielen habe ich diesbezüglich zu danken, dass wir heute sagen können, dass besonders bei der Jugend und ihren Lehrpersonen die Idee der interkulturellen Verständigung auf der Basis von Zwei- und Mehrsprachigkeit Fuß gefasst hat. Diese Praxis ist sicher für ein vereintes Europa zukunftsweisend und eine permanente Herausforderung für unsere Pädagogik. Spoštovana gospa predsednica, cenjeni gostje. Občutim močan občutek hvaležnosti, da lahko danes sprejmem znak priznanja in spoštovanja iz rok najvišje predstavnice Republike Slovenije. Hkrati občutim občutek zadoščenja, da je po toliko letih, saj jih je minilo že 40, trud za mirno kulturo sobivanja in medkulturnega razumevanja končno obrodilo sadove tudi na področju šolstva na avstrijskem Koroškem. Številnim se imam zahvaliti, da smo danes v situaciji, ko lahko rečemo, da se je ideja
medkulturnega sporazumevanja pri mladih in pri njihovih pedagogih, torej učiteljih, uveljavila na podlagi dvo- in večjezičnosti. Ta praksa je za Združeno Evropo in za njeno prihodnjo usmeritev odločilnega pomena in predstavlja neprestan izziv. Abschließend unser Motto für die Gegenwart und die Zukunft. Proti nemško-roški mentaliteti in proti nacionalizmu na strah Karavanke. Hvala lepa. Spoštovana gospa predsednica, štejem si veliko čast, da sem danes od vas prejel medaljo za zasluge, ki sem jo dobil predvsem za svoje prizadevanja za ohranjanje porabske slovenske kulture in jezika ter razvoj slovenskega porabja. Hvala predlagatelju, da se mu je zdela moja dejavnost vredno odlikovanja, hkrati se zahvaljujem svojim kolegom in sodelavcem, saj sam te rezultatov ne bi dosegal. Počaščen sem, da mi odlikovanje podeljuje matična država Slovenija. Delati in truditi se za porabske Slovence, meni kot porabskemu Slovencu nikoli ni bilo težko. Z veseljem si prizadevam za cilje naše skupnosti, po svoji najboljši moči se trudim, da bi porabske slovenske vrednote prenesel na mlajše generacije. V 5 letih sem 30-krat osvojil vrt Triglava. Tudi zato s ponosom smem reči, da sem pravi Slovenec, pravi porabski Slovenec. Toda ne bi bil pravi porabski Slovenec, če beseda Vala o prejetju odlikovanja ne bi izrekel tudi v moji materinščini, v porabščini. Gospa predsednica, Bog vam plati za medaljo, Bog naj živi vse Slovence. Hvala. Spoštovana predsednica, spoštovani nagrajenci, spoštovane gospe in gospodje. Izredno mi je čast, da sem danes lahko prejela to visoko državno priznanje, odlikovanje. Odlikovanje je nagrada za moje dosedanje delo. Obenem pa je spodbuda s strani matične domovine Slovenije za naprej. Moje delo opravljam s ciljem, da prispevam k temu, da mladi ostanejo v porabju, da porabje postane bolj ljubljeno za njih. Obenem pa tudi zaradi tega, da se okrepijo odnosi, pogoji, da bomo lahko uspešnejše delali na področju ohranjanja jezika in kulture naše skupnosti. Sodelovala sem pri snovanju in izvedbi raznih projektov, ampak uspeh teh projektov nikdar ni odvisen le od mene. Odvisen je od vseh, ki z mano sodelujejo, ki so meni v podporo. Skozi sem imela podporo moje družine, ne samo družine, tudi mojega kolektiva. Kolegi, ki z mano vztrajajo in sem vesela, ker se danes tudi z mano veselijo. Hvala tudi matični domovini za vso podporo. In spoštovana gospa predsednica, hvala za odlikovanje. Spoštovana gospa predsednica Republike Slovenije, spoštovani odlikovanci, spoštovane gospe in gospodje. V velik čast mi je, da sem danes, kratko pred enim najlepšim slovenskim praznikom, prejela to lepo odlikovanje od gospe predsednice Republike Slovenije. Moje delo, ki ga upravljam v dobrobit Slovencev na Madžarskem, seveda ne bi mogla opravljati sama kot taka. Prav zaradi tega tudi jaz imam ogromno takih ljudi, ki sem jim hvaležna. Prvovrstno si moram zahvaliti očetu in mami, da ste me vzgajala za dobro Slovenko, svoji družini, katera me velikokrat pogreša, ko opravljam svoje delo za Slovence na Madžarskem, za svoje porabce, tako rekoč, in seveda vsem tistim,
s katerimi ljudmi sem sodelovala do sedaj in na katere računam tudi v bodočnosti okoli sebe, si moram zahvaliti. Moram si zahvaliti sodelavcu, ki me pomaga kot zagovornico in seveda vsem porabskim Slovenkam in Slovencem, brez katerih moje delo bi bilo zaman. In ne nazadnje, ampak bi se rada zahvalila tudi predlagateljici, naši Metki Lainšček, ki je bila generalna konzulka v Monoštru in katero poznam že 8 let, saj še kot pooblaščena ministrica na veleposlaništvu v Budimpešti sem tudi lahko sodelovala z njim. Vsem vam želim lepe božične praznike in srečno novo leto. Gospa predsednica, še enkrat najlepša hvala za počastitev. Spoštovana gospa predsednica, cenjeni visoki gostje, dame in gospodje, jaz sem izjemno počaščena, ponosna in hvaležna za to priznanje. Predvsem pa sem vesela, da se je Republika Slovenija danes poklonila porabskim Slovencem, da je podelila odlikovanje 3 voditeljem porabske slovenske skupnosti za njihovo neumorno in predano delo za obstoj in razvoj slovenskega porabja. Jaz pravim, čudež je, da je ta naša najmanjša zamejska skupnost preživela viharje zgodovine in obstala, predvsem zaradi trdoživosti in močne narodne zavesti. In tudi na zadnjem popisu prebivalstva dokazala, da so porabske korenine še močne. 4 leta sem živela s to skupnostjo, jo bodrila, z njimi pela slovenske pesmi, plesala domače slovenske plese, se družila s starejšimi, mlajšimi, najmlajšimi in res sem hvaležna porabskim Slovencem za ta čudovita leta, ki sem jih lahko preživela z njimi. Prav tako se zahvaljujem svojim kolegom na Ministrstvu za zunanje zadeve, Uradu za Slovence, na vseh drugih ministrskih resorjih, uradih v parlamentu, mojim sodelavcem na veleposlaništvu v Budimpešti in seveda krasnim prijateljem, sodelavcem na Slovenskem generalnem konzulatu v Monoštru. Lepa hvala madžarskim partnerjem za spoštljiv dialog in lokalnim deležnikom z obeh strani meje, zlasti mojim prekmurskim rojakom, za to, da vztrajno negujejo sosedske, prijateljske in sorodstvene vezi in so ves čas trden most med porabjem in matično domovino Slovenijo. Hvala lepa moji družini za podporo in iskrena hvala, gospa predsednica. To priznanje, odlikovanje za mene ni samo čast, je tudi spodbuda in predvsem zaveza za nadaljnje delo v dobrobit Slovenije, slovenskih državljanov in vseh Slovencev doma in zunaj meja. Hvala lepa. Spoštovana gospa predsednica, v veliko čast mi je, da lahko z vaše roke prejemim to visoko državno odlikovanje, s katerim je država Slovenija izreka priznanje ne samo za moje športne dosežke, ampak predvsem za moje delo in področje slogi. Dobrodelnost in prepoznavnost tako doma kot v tujini. Slovenija je majnik v moji zgodovini in zgodovini moje družine. Neizmerno sem hvaležen Jezusu, da mi je dal ta privilegij, da je lahko ta narod postal moj narod. Rad bi se zahvalil svoji družini, ker mi je vedno podpirala in mi ostala ob strani tako v dobri kot slabi čas. Zahvaljujem se klub NK Maribor, ker mi je sprejel in poskrbel za nas kot družino. Velika zahvala pa gre tudi Janu Terniku za vso potrebno podporo in seveda se zahvaljujem vam, spoštovana predsednica Nataša Pirc Musar,
za izkazano čas in priznanje v imenu Republike Slovenije. Hvala lepa. Zelo se zahvaljujem Republiki Sloveniji in njeni predsednici za to priznanje, za katerega jaz nimam ravno toliko zasluge, kolikor bi se delal. Ker moja starša sta že po prvi svetovni vojni zapustila Italijo, ker sta bila kot učitelja preganjena in sem jaz prvi 2 leti preživel v Trbovljah. Potem sem pa po vojni se vrnil v Trst, oziroma šel v domovino, domovino mojega očeta in tam sem pod vplivom staršev imel tako vzgojo, da je treba vedno vztrajno, domiselno si prizadevati za enakopravnost vseh ljudi, tako Slovencev kot Italijanov. In to sem tudi napravil. Imam celo vrsto zelo zanimivih anekdot, ker moram priznati, da sem se pri tem delovanju tudi zabaval, ker sem izkoriščal ignoranco italijanskih oblasti, ki so si izmišljevali najrazličnejše nemogoče razloge, zato da bi prepovedal moji skupini, društvu Edinost, da bi javno manifestirali. Naj vam povem samo drobec. Nekega dne so prepovedali, da imamo zborovanje na pločniku vzdolž obale in jaz, ki nisem mogel imeti zborovanja, sem šel tja z eno deščico in kosom papirja in sem beležil, koliko pešcev je šlo mimo vodoravno in koliko pešcev je šlo mimo navpično. Ker to je bil razlog italijanske policije, da mi prepove zborovanje. Torej, mislim, da vam ni treba pojasnjevati, kje je ta zločin. Vsekakor najlepša hvala in kolikor bom uspel, bom še naprej si prizadeval za utrditev, ker moram povedati, da trenutni zaščitni zakon za slovensko manjšino je tako rekoč na celi črti v nasprotju z razsodbo Ustavnega sodišča. In ko sem zadnjič imel proces, sem prosil, da pošljajo Ustavnemu sodišču, pa niso hoteli in zato ta razsodba še vedno zahteva presojo Ustavnega sodišča, ki mislim, da bo enaka prejšnjim razsodbam, ki ste slišali, kaj je. Na naselitvenem ozemlju manjšine morajo oblasti uporabljati v odnosu do pripadnika manjšine njegov materin jezik. Hvala lepa.
Spoštovana predsednica, cenjeni gostje, cenjeni nagrajenci, rada bi povedala, da to odlikovanje, ki ga držim v rokah, razumem kot priznanje sodobne umetnosti. Sodobna umetnost povezuje medije, povezuje svetove in prav to povezovanje, ki je bistvo sodobne umetnosti, me navdušuje v delu mojih kolegic in kolegov. Tako da to priznanje za nas vse, ki delujemo v polju sodobne umetnosti. Hvala. Spoštovana predsednica naše prelepe Slovenije. V imenu Kameleonov se vam najlepše zahvaljujem in za nas to pomeni dosti. Pomeni ponos, pomeni veselje. In to v času, drugo leto namreč poteče 60 let, odkar smo mi, fantje, stopili prvič na oder. Nažalost ni z nami Danila, zato pa je z nami njegova pesem. Gledaču, kako odlaziš iz jaja v tamnu noč. V snu si moje bila ljubavi, a drugom ne pripadaš ti. Greva na pot, greva med pinije. Greva na pot do Andaluzije. Med prvoci in tiši, od omamne krvi. Greva na pot. That's it. Jutri so vaje. Jutri so vaje. Kam greste? Ej. Dajte mi malo, da jo vidim. Spoštovana, najprej zahvala predlagateljem, tisti, ki so nas prijeli in vam osebno, da ste tudi v Sloveniji prepoznali, da je še kakšna drugačna glasba, tako kot smo mi, kot bojo še naslednji Pankrti in Lajbahi. Hvala vam za to. Drugače pa gledam to kot neki oder, ma ne samo tukaj, cela Slovenija, mogoče svet. Mi smo samo igralci, nekateri boljši, nekateri slabši. Ampak zahvaljujem se pri temu Francetu za kulturni dan, za državnosti, za pirhe, za 1. maj in ne bom več našteval, ker vsak čas nas bomo prehiteli Italijane. Mi pa se vam vsem poklonimo s tem našim aplavzom. Hvala. Spoštovani publikum, mi ne bomo zapeli danes, lahko pa pridete še na kakšen koncert. Rad bi pa se zahvalil spoštovani gospe predsednici za to dejanje in zahvalil bi se najprej naši publiki, tisti, ki je takoj zaslutila, da igramo drugačno muziko in je v 70-ih letih Ljubljano, Bolano začela spreminjati v najlepše mesto na svetu. In rečem lahko še to, večni državni ljubimci, lahko povemo samo še, lahko povem samo v bistvu še 2 naslova komadov iz naše prve plošče. Računajte z nami, mi smo na liniji. Ta
Antum Verde lajša bolečino in oteklino pri vnetju v ustni votlini in žrelu. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Onitek zdravilni lak za zdravljenje zmernih do blagih glivičnih okužb nohtov. Brez piljenja, brez odstranjevanja laka. Onitek. Resne težave imajo lahko tudi enostavno rešitev. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom.